Živijo tukaj Tjaša. In danes smo zate nekaj toliko dobrega. Ustvarila sem že ogromno sladic, ampak resno mislim, da je to ena izmed mojih najboljših sladic. Prvič sem jo poskusila v Bangkoku, v presni restauraciji Rasayana Retreat. In če slučajno nameravaš iti v Bangkok v bližnji prihodnosti, ti zelo priporočam obisk te restauracije. In vse odkar sem jo prvič poskusila tam, sem vedela, da jo hočem poustvariti doma. Ko smo se vrnila iz Tajske, sem jo takoj poskusila narediti in wow, res ful je dobra. Vsi, ki so jo poskusili, so čisto navdušeni. Jaz sem čisto navdušena in prepričana sem, da boš tudi ti. Reče se ji banoffee pita. Ime banoffee izhaja iz besed banana in toffee. In jaz mislim, da zato, ker je to neka bananina, karamelna poslastica. Poleg tega jo je tudi ful enostavno pripraviti, zdrava je, ne vsebuje veliko maščob in je pač zelo slastna. Tako da, pejmo jo narediti.